Gledalke in gledalci, prijeten pozdrav v dogodkih. Ostanite z nami in v naslednjih minutah izvedite več o dogajanju na obeh straneh reke Mure. Družba Autorajh s poslovalnicama v Ljutomeru in Murski Soboti je že tretjič osvojila laskavi naziv Fordov trgovec leta. S svojimi kompetencami tako družba Autorajh sodi v sam vrh slovenskih avtomobilskih podjetij. Obenem pa ostaja zvesta vrednotam družinskega podjetja. Podjetje Autorajh iz Ljutomera in Murske Sobote se je tudi letos povzpelo na vrh lestvice servisno-prodajne mreže Ford. Družba Summit Motors Ljubljana je podelila naziv Fordov trgovec leta 2016, ki ga je že tretjič osvojilo pomursko podjetje Autorajh. Fordov trgovec leta je častni naziv za trgovca, ki ob doseganju najvišjih standardov kakovosti in zastavljenih poslovnih rezultatov obenem v največji meri pooseblja vrednote znamke Ford. Podjetje Autorajh d.o. posluje že 23 let ter ponuja dve znamki vozil Ford in Citroen. Ta nagrada pa dokazuje, da so uspeli ohraniti fokus in se resno lotevajo vseh segmentov. To je še dodatna potrditev za stranke, saj so lahko le te prepričane, da dobijo najboljše storitve. Odlikujejo jih uspešno poslovanje in kakovostne storitve, saj ostajajo zvesti o srednjemu pravilu. Trudimo se in strmimo k temu, da bomo jutri še boljši. V podjetju Autorajh najdejo ustrezno vozilo za vsakogar, prav tako pa se trudijo, da strokovno upravijo servise in vse druge storitve, ki jih ponujajo. Zato skrbijo visoko usposobljeni sodelavci s številnimi izkušnjami. Televizija AS je 6. februarja obeležila visok jubilej. Pohvali se lahko namreč s 25-letno prisotnostjo na krajih in dogodkih, kjer se zgodi kaj posebnega, zanimivega ali pomembnega. Vse to zmeraj z vami in za vas, cenjene gledalke in gledalci, ki z nami delite svojo vsakdanjo usodo. Televizija AS oziroma družba HiFi Video Studio d.o., ki ustvarja skupaj z vami in za vas, je 6. februarja obeležila 25. obletnico svojega delovanja. Televizija AS ima status posebnega pomena in je uspelo v teh 25 letih ustvariti več kot 20 tisoč ur programa. Poleg lastne produkcije je Televizija AS začela tudi s projekti tako v slovenskem kot evropskem prostoru. Pohvali pa se lahko tudi z dosegljivostjo v kabelskih sistemih, IP televizijah in preko digitalnega oddajnika, s čimer zagotavlja stik s Pomurci in ostalimi Slovenci. Ekipa Televizije AS pa po vseh teh prehojenih letih gleda v prihodnost in je pripravljena na prihajajoče zanimive čase skupaj z vami in za vas, ki vsa ta leta ostajate naši zvesti gledalci. In tudi tokrat vas vabimo, da se z nami sprehodite po poteh našega 25-letnega ustvarjanja. Jezus Marija, vem pa že snemajo, kamo pa zdaj? Aha, ja nekaj dajmo. 1, 2, 3, 4. Dobar večer, spoštovane gledalke in gledalci. Hej, haj, kako ste kaj? Vsi mlade in mlade po srcu pozdravljam v naši novi oddaji. Lep pozdrav. Sem Boštjan in jaz sem Danica. Lep dober večer. Drage gledalke, drage gledalci, lepo pozdravljeni. Teko, me še ne poznate. Dobar večer. Dobar večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Spoštovani prijatelji. Dobrodošli. Lep pozdrav in dobrodošli. Spoštovane gledalke in gledalci. Dobro večer, spoštovani gledalci in gledalke. Saso Diken, Amari Ersti, Peršeskri Odoja. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Dober večer, spoštovane gledalke in gledalci. Lepo pozdravljeni. Prijazen pozdrav. Lepo pozdravljeni. Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, spoštovani. Lepo pozdravljeni. Spoštovane gledalke in gledalci. Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. Lep prisrčen pozdrav, spoštovani. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni, spoštovane gledalke in gledalci. Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Spoštovane, spoštovani, dobrodošli v oddaji Studio Plus. Lepo pozdravljeni. Spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Dober večer, drage gledalke in dragi gledalci in dobrodošli v glasbeni avanturi. Drage gledalke, spoštovani gledalci, pozdravljeni v zelenem kote. Spoštovane dame in cenjeni gospodje, lepo pozdravljeni. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v današnji oddaji.
Odločili smo se, da vam danes pokažemo vse, kar se je pomembnejšega dogajalo. Od 18 programov, kolikor imamo na soboški kabelski televiziji, jih je 11 takšnih, ki zahtevajo znanje ali nemščine ali pa angliščine. Temu so sledili osebni računalniki ali PC-ji, ki jih skoraj vsaka firma pri sebi zelo, zelo dobro uporablja. En takšen predstavnik je tukaj z barvnim monitorjem, na katerem je dejansko možno narediti vse. V tretjem tednu akcije so preizkus alkoholiziranosti odredili 249 udeležencem v prometu, od tega je bilo 52 pozitivnih in 162 negativnih alkotestov, medtem ko jih je 35 poizkus odklonilo. Kot zanimivost naj povemo še, da so murskosoboški policisti namerili najvišjo stopnjo alkohola pri kolesarju in to kar 2,88 promilov. Za jutri v četrtek ob 13. uri je sklicana 17. seja mestnega sveta mestne občine Murska Sobota, ki bo v veliki sejni dvorani mestne občine. Predsednik sveta Rudi Horvat je pričel sejo po preteku akademskih četrt ure in tedaj je bilo prisotnih 22 občinskih svetnic in svetnikov, dva sta se za sejo opravičila, dva pa so pričakovali v času poteka seje. Tu vidimo, kako ustvarjajo raketarji, aeromodelarji in maketi. Smo zdaj pri Slavicami v Pucovci, takih družin je sicer dosti, ampak pač mobilo smo dobili in zdaj smo tu. Boštjan, ti si najmlajši, se zdaj kakšno zanimivo zvezo delo, zanim sva se? Ne znam, da sem kako veliko delam, ker imam šestej klasi. A ne moš? To pa poslušaš? To pa ja. Zdaj se pa napravil, pa 24 takši šip. Zakup zveža, pa to se samo gorde igle. Zato 24 sigar, za 24 ide dno, 24 ide togo, 24 za kolnja, pa 24 za visoko. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, vaš gostitelj je Geza Farkaš. Dobar večer, Pomurje, dobar večer, Slovenija, dobar večer, Hrvaška, Avstrija, Mađarska in vsi, ki nas poslušate. Na tržnici smo si sposodili tale pripomoček in posneli sejemsko skrito kamero. Čil sem, ko v francusku krava vleč mleka, da čini v šolu radiju na štimoš. Poslani getu i radiju šol na štimu posore i sam več mleka davale. Te pa mi trezika pravi, ka najniše televiziju notri na štimom. Poslani še televiziju notri na štimom. Podoslani na štimu, gest, televiziju, studiju, as, te su pa toliko mleka davale, kak da bi znorele. Nisam se vevidu z njega. Pa je inspektor mislil, ka se ni suverajt nastavo, ka toliko mleka davle, ka se zmešane. Feri, Feri, ali da malo kapaj cisterne ne lavajo več? Je, pesti ti male cisterne. Pa, ba, ne, kapaj cisterne čez.
Obljubil sem, da bom postal evropski poslanec. To pa je prostor, iz katerega se mi, evropski poslanci, za medije javljamo v svoje domovine. Res. Res. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Sejemski utrip, saj je svoja vrata odprl že 52. mednarodni kmetijsko-živilski sejem v Gornji Radgoni. Leon Halas podaja ukaz, ki prostor ali bo to zadetek in zadetek, zadetek za Bakovce. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lep pozdrav v predvolilnem soočenju za župana mestne občine Murska Sobota. Lokalne volitve so znova pred vrati in občanom je seveda zaupana naloga, da ponovno izvolijo svoje predstavnike. 5. oktobra torej podite na volišča in oddajte svoj glas za svojega favorita. Najprostovoljni dogodek leta 2015 v občini, mestni občini Murska Sobota. Prosim. Dober večer in dobrodošli v 200. oddaji Glasbena avantura. Ja, kar težko si predstavljam, da je minilo že 4 leta od takrat, ko smo začeli. Tako, tudi vam želimo, da se zbudite med iskrenimi ljudmi. Iskreno se sedaj od vas poslavljamo. To je bilo strani naše televizije z občinskega praznika občine Gornja Radgona vse. Upamo, da ste uživali. Ob svetovnem dnevu varstva mokrišč je potekal pohod ob reki Muri, ki so ga pohodniki začeli v Žabniku na Hrvaškem. Več o samem pohodu pa v nadaljevanju. Letošnji svetovni dan mokrišč je potekal pod sloganom Vitalna mokrišča, zdravi ljudje. Kot so pred svetovnim dnevom opozorili na Zavodu Republike Slovenije za varstvo narave, je odnos do mokrišč pogosto mačehovski, čeprav imajo tam mnogo pomembnih nalog. Na to je opozoril tudi Siniša Golob z javnega zavoda Međimurske vode. Mura in Drava so na teritoriju Hrvaške varovani, kak regijski park. Ampak ne smemo pozabiti, da... Reki Mura in Drava sta na teritoriju Hrvaške varovani v sklopu nacionalnega parka, vendar pa ob tem ne smemo pozabiti, da so v Sloveniji še vedno prisotne potencijalne nevarnosti okrog ogrožanja reke Mure. Zato moramo svojim prijateljem iz Pomurja pomagati pri varovanju reke Mure, predvsem pa jo moramo obvarovati pred uničenjem, ki bi ga povzročila izgradnja hidroelektrarn. Vsako tretje leto pa na nas pade tudi organizacija pohoda ob svetovnem dnevu mokrišč in zelo smo ponosni, da se zbere veliko ljudi iz 4 držav, Avstrije, Slovenije, Hrvaške in Madžarske. Predvsem pa je pomembno, da se ti pohodniki seznanijo z izzivi, s katerimi se soočamo na območju, kjer je reka Mura varovana. Predvsem je pomembno zavedanje, da sam dokument oziroma akt ni dovolj, da bi bila reka Mura zares varovana, kajti potrebno je veliko akcij ter osveščanj javnosti in tudi lokalnega prebivalstva, da je varstvo Mure temelj za dolgoročni trajnostni razvoj. Ravno iz teh razlogov so naši pohodniki pomembni za osveščanje, da v Sloveniji in reki Muri ne želimo hidroelektrarn, saj bodo te vplivale na nas. Po drugi strani pa so ti pohodniki pomembni zato, da lokalnemu prebivalstvu pokažemo, da reka Mura mora biti tudi turistični resurs in da se ekonomski učinek lahko naredi tudi brez tega, da se reka Mura trajno uniči. Na nas, koji smo nizvodno, ampak z druge strane i da lokalnom stanovništvu pokažemo da Mura mora biti turistični resurs in da se određeni ekonomski učinek mora napraviti i bez da se Mura trajno uništi. Da bi naravovarstveniki upozorili na pomen samih mokrišč, so ob svetovnem dnevu mokrišč organizirali že tradicionalni pohod, ki se je letos odvijal na hrvaški strani. Letošnja gostitelja mednarodnega pohoda sta bila Međimurska priroda, ki upravlja regijski park Mura-Drava in občina Sveti Martin na Muri. Sodelovalo pa je tudi društvo Tabrih iz Slovenije.
Društvo Tabrih je registrirano na Razkrižju in ob teh pohodih pravzaprav se zbiramo zaradi narave, zaradi zadnji čas bolj zaradi tega, da preprečimo pač oziroma kakorkoli že, da se ne bi gradile hidroelektrarne, da pač ohranimo Muro in naravo tako kot je. Kaj pa si v nadaljne želite za našo reko Muro pa za Mokrišče ob njej? Ja, pravzaprav samo to, da se ohrani kot je, da narava ostane tako kot je, da tudi fauna in flora ostane pač tako kot je, ker z gradnjo hidroelektran se bo to sigurno spremenilo. Prijatelji in prijateljice reke Mure in njenega živega sveta so prišli iz Slovenije, Avstrije, Mačarske in Hrvaške. Med njimi je bilo tudi veliko takih, ki se ob reki Muri srečujejo že od leta 2000, ko so se v pokrajini ob Muri začeli organizirati pohodi z namenom ozaveščanja ljudi o pomenu ohranjanja Mokrišč ter v želji, da se tudi poplavni svet ob reki Muri upiše na seznam svetovno pomembnih Mokrišč, ki jih varuje konvencija, podpisana leta 1972 v iranskem mestecu Ramsar. Na pot v počastitev svetovnega dneva Mokrišč je letos podalo več kot 3000 pohodnikov. Mi smo došli s Tabrihom Razkrižje tu. Inače smo Varaždinke, ali več 4-5 godina idemo uvijek. Na ta pohod smo prišli s društvom Tabrih iz Razkrižja, čeprav smo drugače Varaždinke že od 5 oziroma 6 let na pohode v svetovnem dnevu Mokrišč, prihajamo s društvom Tabrih. Poleg tega naj povem, da je narava na tem območju prekrasna. Spomnim se, da smo preteklo leto ob reki Muri šli po Bobrovi poti in bilo je zares poučno, spremljala pa nas je lepa zaledenela narava. Poto, ne, isto smo uz Muru išli, bilo je baš poučno, lepo, priroda, netaknuta, vse zmrznuto. Mokrišča so torej zibelka biotske raznovrstnosti, česar se je treba zavedati in če se boste po vzoru pohodnikov sprehodili po katerem od slovenskih Mokrišč, storite to tiho, da svojo navzočnostjo ne zmotite ustaljenega življenja tamkajšnjih prebivalcev. Oddajo dogodki smo pripeljali do konca. Želimo vam vse dobro in vas vabimo, da v naši družbi ostanete še naprej.